Ponovno lepo pozdravljeni v oddaji 7. Izidi referenduma na Krimskem polotoku so pokazali, da se je za priključitev Rusiji odločilo kar 96,7% volilnih udeležencev. Vlada Republike Slovenije je pripravila vse potrebno za spremembo pri obdavčitvi nepremičnin. V rubriki Znani ljudje vam bomo predstavili gluhega borca mešanih borilnih veščin, Američana Matta Hamilla. Poglejte si tudi nekaj ostalih domačih in tujih odmevnih dogodkov zadnjega tedna. Ostanite z nami. Referendum na Krimskem polotoku, ki je sicer samostojna republika znotraj Ukrajine, je pokazal, da si večinsko rusko prebivalstvo Krima želi pripojitve k Rusiji. Ukrajina referenduma ne priznava, odcepitve pa ne dovoli. Spor je obe državi pripeljal do roba vojne. Za priključitev Rusiji je po končnih rezultatih glasovalo skoraj 97% volivcev. Volilna udeležba je bila skoraj 83-odstotna. Krimski poslanci so Združene narode in vse države sveta pozvali, naj Krim priznajo kot neodvisno državo ter podprejo priključitev Rusiji. ZDA in EU medtem Rusiji napovedujejo nove sankcije. Kriza v Ukrajini se je zaostrila konec lanskega novembra. Množične in nasilne proteste je sprožila odločitev takratnega predsednika Viktorja Janukoviča, da ne podpiše pridružitvenega sporazuma z Evropsko unijo. Jeza opozicije je takratni predsednik Janukovič podžgal z nasilnim razganjanjem protestnikov. Po nasilni odstavitvi predsednika Janukoviča z oblasti so se nemiri iz glavnega mesta Ukrajine, Kijeva, preselili na vzhod in jug države, predvsem na področje Krima, kjer živi pretežno rusko prebivalstvo. Nova vstajniška oblast v Ukrajini je najprej ukinila ruščino s seznama uradnih jezikov v Ukrajini. Ruski parlament je predsedniku Putinu odobril uporabo vojaškega posredovanja za zaščito ruskih prebivalcev na ozemlju Krima. ZDA in EU so sporočile, da izidov referenduma ne priznavajo. Ameriški predsednik Barack Obama je v telefonskem pogovoru z ruskim predsednikom Putinom ponovil, da krimski referendum krši ukrajinsko ustavo in da ga ZDA in mednarodna skupnost nikoli ne bodo priznale.
Evropska unija je uvedla drugi krog sankcij in Rusom prepovedala vstop v Unijo in zamrznila premoženje ruskih političnih in gospodarskih veljakov. Putin je vztrajal, da je bil referendum popolnoma zakonit in v skladu z mednarodnim pravom. Rusija pa, da bo upoštevala večinsko voljo krimskega prebivalstva. Medtem ko je Ruska duma pohitela s sprejemom potrebnih pravnih pogojev za priključitev Krima k Ruski federaciji, pa so v Bruslju ustavili pogovore o vizumski liberalizaciji in novem sporazumu z Rusijo. Prvega januarja 2014 je začel veljati nov zakon o davku na nepremičnine. Z novim zakonom vlada želi urediti področje obdavčitve nepremičnin in odpraviti dosedanje neenakosti. Z uvedbo novega davka se ukinjajo določene dajatve, ki so bile prej v veljavi. Nadomestilo za uporabo stavbnih zemljišč, davek od premoženja, pristojbina za vzdrževanje gozdnih cest ter davek na nepremičninsko premoženje večje vrednosti. Vlada je konec februarja zakona o davku na nepremičnine dopolnila z določbo o enaki 0,15-odstotni davčni stopnji za rezidenčne in nerezidenčne nepremičnine. To pomeni, da bodo lastniki nepremičnin enako obdavčeni, ne glede na to, če v tej nepremičnini bivajo ali ne. Davčna osnova temelji na vrednosti nepremičnine, ki jo bo določila Geodetska uprava Republike Slovenije. Na podlagi vrednosti vaše nepremičnine in davčne osnove lahko izračunate, koliko davka boste na leto plačali. Vrednost vaše nepremičnine lahko najdete na spletni strani e-prostor.gov.si, tako da kliknete na bližnjico Javni vpogled v podatke o nepremičninah. Tu so na voljo tudi ostali podatki o vaši nepremičnini. Če ugotovite, da so podatki o vaši nepremičnini napačni, imate čas do 30. aprila 2014, da podatke popravite. Dobra novica je, da bo davek letos in prihodnje leto znižan. Letos boste plačali 80% dejanske vrednosti davka, leta 2015 90%, šele s 1. aprilom 2016 pa vseh 100% davka. Če je vaša nepremičnina vredna 100 tisoč evrov in je obdavčena po 0,15-odstotni vrednosti nepremičnine, bo davek za njo znašal 150 evrov na leto. Prvo leto boste plačali 120 evrov davka, naslednje leto 135 evrov, od aprila 2016 naprej pa celotnih 150 evrov. V rubriki Znani ljudje predstavljamo ameriškega gluhega borca mešanih borilnih veščin Matta Hamilla. 37-letni Matt je gluh od rojstva, svet borilnih veščin pa mu je predstavil očim, ki je bil tudi trener rokoborbe v srednji šoli. Po srednješolski diplomi je Hamill obiskoval Univerzo Purdue, kjer je dobival štipendijo za rokoborbo. Na univerzi je Matt ostal eno leto. Zaradi slabih ocen in slabih rezultatov je izgubil štipendijo in se vrnil domov, kjer je delal kot redar in avtomehanik. Leto kasneje se je Matt upisal v Tehnološki inštitut v Rochesteru, kjer se je včlanil v ekipo za wrestling. V tem času je Matt trikrat osvojil naslov državnega prvaka v rokoborbi. Inštitut je obiskovalo veliko gluhih in Matt je tam začel spoznavati kulturo gluhih in znakovni jezik. Na poletnih olimpijskih igrah gluhih leta 1997 na Danskem je osvojil obe zlati medalji v kategorijah rimsko-grški in prosti slog.
Leta 2001 je v Italiji osvojil srebrno medaljo v rimsko-grškem slogu in zlato medaljo v prostem slogu. Njegov prijatelj Rich Franklin mu je nato predlagal, naj začne kariero v mešanih borilnih veščinah. Tako je Hamill začel tekmovati na borbah organizacije UFC. V svoji 8-letni karieri je osvojil 11 zmag in 5 porazov. Njegovo biografijo so prenesli tudi na filmske trakove. Nastal je film z naslovom The Hammer. Kljub slabšemu položaju, ker ni slišal navodil svojih trenerjev med bojem, je Matt The Hammer Hamill postal velika zgodba o uspehu in velik vzor za vse gluhe športnike po svetu. Letalo Boeing 777 malezijske letalske družbe je bilo namenjeno iz malezijske prestolnice Kuala Lumpurja v kitajsko glavno mesto Peking. Polet naj bi trajal 5 ur in pol, a je letalo med poletom izginilo iz radarskih zaslonov. V letalu je bilo 239 potnikov in posadka. Reševalne ekipe iz 25 držav že 11 dni neuspešno iščejo sled za izginulim malezijskim letalom, preiskovalci pa iščejo teorije, kaj se je zgodilo z letalom. Ker razbitin letala še niso odkrili, so se začele pojavljati teorije o terorističnem napadu. Zaenkrat še neznani storilci naj bi letalo ugrabili, a ugibanja ne bodo potrjena, dokler letala ali njegovih ostankov ne najdejo. V začetku februarja v času žledoloma sta iz ljubljanskega živalskega vrta pobegnila ris in risa. Samca rožnika so po nekaj dneh ujeli v dobrem zdravstvenem stanju. Riso Zojo pa je skupina strokovnjakov dolgo lovila v okolici živalskega vrta. Nekajkrat so jo celo videli, a jim je vedno ušla. Na simbolični 8. marec, ko obeležujemo dan žena, pa so Riso Zojo vendarle ujeli. Po 33 dneh na prostosti je bila risa v zelo šibkem zdravstvenem stanju. Izgubila je 3 kilograme, imela je poškodovano zobovje, pri strelu z uspavalnim sredstvom pa so jo zadeli v stegnenico in jo pri tem zlomili. Kljub operaciji in zdravniški oskrbi je dan po ujetju poginila. Po 4 dneh stavke so se rudarji rudnika Trbovlje-Hrastnik vrnili iz jame. Vodstvo RTH-ja jim je zagotovilo izpolnitve stavkovnih zahtev. Poleg izplačanih januarskih plač in zagotovitve izplačil odpravnin za 135 presežnih delavcev, so rudarji zahtevali še nakazilo februarskih plač ter zagotovilo v delovanju rudnika za letošnje in prihodnje leto, predloge o možnostih prezaposlitve ter predlog o možnostih predčasnega upokojevanja pod ugodnimi pogoji. Rudarje je že dvakrat obiskala tudi predsednica vlade Alenka Bratušek in mi zagotovila izpolnitev preostalih stavkovnih zahtev. Problematiko rudnika Trbovlje-Hrastnik so obravnavali tudi pristojni parlamentarni odbori, ki so s preusmerjanjem sredstev zagotovili dodatni denar za obratovanje rudnika in podaljšali čas za njegovo postopno zapiranje. Minister za pravosodje Senko Pličanič razmišlja o spremembi zakonodaje na področju prevzgojnih zavodov ali po domače zaporov. Poleg stroškov kazenskega postopka bi po novem zakonu morali kaznovani plačevati tudi stroške izvrševanja kazni. Vsaj nekateri obsojenci bi morali pokrivati stroške bivanja. Začelo naj bi se z vikend zapori, torej s tistimi, ki sicer med tednom hodijo na delo izven zapora
in kazen prestajajo le ob koncih tedna. Povprečni stroški zapornika znašajo 64 evrov na dan. Sicer bi moral zakon v teh kriznih časih pasti na plodna tla, vendar pa strokovne javnosti ne navdušuje. Po mnenju varuhinje človekovih pravic Zdenke Čebašek Travnik je namreč nepravično govoriti o plačevanju storitev, saj država obsojencem ob vzemu svobode ne zagotavlja opravljanja dela in predvideva, da nimajo lastnih denarnih virov. Po mnenju Čebašek Travnikove bi bilo bolj primerno zaračunavati stroške na podlagi dohodnine in ne na podlagi stroškov, ki jih država plača za en dan zaporniškega staleža. Račun za dan v zaporu naj bi znašal 16 evrov. Slovensko javnost že skoraj dva tedna vznemirja imenovanje novega vodstva Komisije za preprečevanje korupcije. Tričlanski senat komisije sestavljata dva namestnika in predsednik komisije. Predsednik republike Borut Pahor je za namestnika izbral Darka Stareta in Jurija Fermeta. Za predsednika komisije pa je bil izbran Boris Štefanec. V medijih je takoj zatem odjeknila novica, da je Štefanec dan pred imenovanjem izstopil iz stranke Pozitivna Slovenija, kar je močno vznemirilo politično in strokovno javnost. Predsednik stranke Pozitivne Slovenije Zoran Janković je namreč ena izmed oseb, ki jih protikorupcijska komisija preiskuje. Pojavil se je dvom, da bi Štefanečevo nedavno članstvo v stranki Pozitivna Slovenija lahko vplivalo na delo komisije in na pristranskost njenega vodstva. V naslednjih dneh so se začeli vrstiti pozivi k odstopu Štefaneca z mesta predsednika komisije. Ker tega ni želel storiti, je prišlo do preobrata. Odstopila sta oba njegova namestnika, Stare in Ferme, Štefanec pa je kljub temu ustrajal, da mu ustava ne preprečuje opravljanje dela predsednika komisije samo zaradi nedavnega članstva v politični stranki. Pozornost politike se je zdaj usmerila k predsedniku republike Borutu Pahorju, ki naj bi bil seznanjen Štefanečevim političnim ozadjem. Začeli so se vrstiti tudi pozivi, naj Pahor odstopi. Pahor odgovornosti ne namerava prevzeti, po drugi strani pa tudi Štefanec ne kaže nobene namere po odstopu. Zgodba o novem slovenskem političnem zapletu se tako nadaljuje. 11. marca je minilo natanko 10 let od najhujših terorističnih napadov v zgodovini Španije. V razmiku 10 minut je na 4 potniških vlakih v Madridu eksplodiralo 10 bomb. Vagoni polni ljudi so bili popolnoma uničeni. Umrlo je 191 oseb, 1900 pa je bilo ranjenih. Španska vlada je za napad takoj okrivila baskovsko separatistično organizacijo ETA, a je kmalu odgovornost zanj prevzela teroristična mreža Al-Kaida. V videoposnetku so zatrdili, da je bil napad izveden v znamenje maščevanja za sodelovanje Španije v ameriški operaciji v Iraku. Na dan 10. obletnice in tudi nekaj dni kasneje so po državi potekale številne maše, žalne slovesnosti in tudi koncerti. Od dneva napada Španije 11. marca 2004 je bilo aretiranih 472 domnevnih islamskih ekstremistov. Z grožnjami morebitnih novih napadov pa se zdaj spopada okoli 1800 španskih policistov in pripadnikov varnostnih sil. Če bi vsi potniki v avtomobilih in avtobusih uporabljali varnostne pasove, bi v primeru prometne nesreče utrpeli le lažje telesne poškodbe, žrtev pa bi bilo kar za 40% manj. Zato policisti na slovenskih cestah v teh dneh preverjajo, ali so vozniki in potniki med vožnjo pripeti z varnostnim pasom.
Javna agencija za promet je letošnjo akcijo poimenovala Varnostni pas, pripni svoje življenje, trajala pa bo do 28. marca. V tem času boste, če ne boste pripeti, deležni zgolj prijaznega opozorila policista, sicer pa vas vožnja brez varnostnega pasu stane 120 evrov ali celo življenje. Zato se raje pripnite. Naj vas spomnimo še na nagradno vprašanje v oddaji Knjigožer. S pravilnim odgovorom lahko osvojite knjižno uspešnico Krive so zvezde. Vabimo pa vas tudi k ogledu drugih prispevkov spletne TV, ki si jih vsakodnevno lahko ogledate na portalu gluhi.si. Nasvidenje.